Ko si enkrat športnik, si očitno te to tako zaznamuje, da si celo življenje športnik, vsaj v duši, nekako se počutiš tako in da pripadaš temu svetu gibanja. Zato zelo zanimivo mi je bilo povabilo na sodelovanje na simpoziju zgodovinskih krožkov. Kaj ti po pravici povedano, najprej si nisem mislil, da je moja tematika obravnavanja športnika, biti športnik, lahko pomembno za zgodovinsko dejavnost, pa vendarle to, kar smo doživeli, je edino, kar lahko z dejstvom trdimo in to je že zgodovina in iz zgodovine se lahko učimo. Zato mi je bilo zanimivo deliti moje izkušnje, mojo zgodbo na simpoziju zgodovinskih krožkov.